V današnjih novicah med drugim. Zaživela skupna občinska uprava občin Dolenjske in Bele krajine. Za okrog 20% dražje stavbno zemljišče. V Metliki srečanje na temo duševnega zdravja mladih. Dobro večer. Novice začenjamo z združevanjem oziroma povezovanjem. Z novim letom je namreč zaživela skupna občinska uprava občin Dolenjske in Bele krajine, v katero je po novem vključenih 9 občin. Skupni občinski upravi so se pridružile vse 3 belokranjske občine in 2 dolenjski, to sta Škocjan in Šentrupert. Zaradi večje dostopnosti storitev občanov in večje učinkovitosti sta v sklopu skupne občinske uprave organizirani izpostavi. Ena je v Beli krajini, torej izpostava Bele krajine v poslovnih prostorih občine Črnomelj za potrebe občinskega redarstva in občinske inšpekcije. Ta druga izpostava pa je v Mirenski dolini in sicer v poslovnih prostorih občine Mokranj-Trebelno za potrebe občinskega urbanizma, pravne službe in potem pa tudi v poslovnih prostorih občine Mirna za potrebe inšpekcije in pa tudi občinskega urbanizma. Skupna občinska uprava trenutno izvaja 8 nalog, ki pa se od občine do občine razlikujejo glede na njihove potrebe. Tako se je na primer Škocjan skupni upravi priključil zaradi pravne službe za reševanje romske problematike. Najboljše ideje pa najboljše rešitve bomo poskušali vzajemno peljati zadeve, da se bodo premaknile v svetlejše. Smer ne. Jutra, ampak jutrišnjem pa. Na večini področji bodo letos nadaljevali aktivnosti, ki so jih opravljali že lani. Tako so, na primer, na področju inšpekcije prioritete usmerjene na varstvo cest in pa na varstvo okolja. Na področju civilne zaščite in požarnega varstva se bomo v letošnjem letu predvsem usmerili na izdelavo oziroma ažuriranje ocen tveganj in pa načrto zaščite in reševanja skladno s sprejetimi regijskimi načrti. Nadaljevali bodo tudi lani na novo začete naloge na področju urbanizma in informatike. Najbolj me veseli sodelovanje z našimi občani, ki podajo predloge in pobude. S tem krepimo tudi kakovost naših storitev in pripomore k večji učinkovitosti našega dela. Prav tako me veseli, da so zelo dobro sprejete preventivne aktivnosti, ki jih izvajamo v našem okolju, zato tudi z njimi v letošnjem letu nadaljujemo. Dobro pa po navedbah Železnikove sodelujejo tudi z občinami, javnimi podjetji in zavodi. Selimo se v Posavje, natančneje v Sevnico, kjer zaključujejo z gradbenimi deli na novem objektu osnovne šole s prilagojenim programom Ane Gale. Prepotreben objekt, vreden 4 milijone evrov, je podprt z državnimi nepovratnimi sredstvi in denarjem ekosklada. Učenci pa naj bi v njem polno zaživeli v prihodnjem šolskem letu. Na šoli poudarjajo, da bodo z novogradnjo predvsem zadostili trenutnim normativom. Pridobili bomo prostore za izobraževanje, pridobili bomo specialne učilnice, ki jih sedaj nimamo, pridobili bomo prostore za nego otrok, ki jih tudi v bistvu nimamo in v bistvu bomo pridobili kvadraturo, ki nam nekako po standardih pripada. Največ nam pomeni ta nova lokacija, praktično smo v centru mesta, poleg nas je tako redna osnovna šola kot vrtec. Pomanjkljivosti v sedanji šoli je več. V trenutnih prostorih nam manjka predvsem dostopnost, da bi lahko tudi gibalno ovirani otroci šli tam, kamor gremo vsi ostali, se pravi v knjižnico, v gospodinsko učilnico, v tehnično učilnico in to bo v tem objektu rešeno, ki sicer res, da je dvoetažni, ampak bo imel dvigalo in je v bistvu zasnovan kot step free, barrier free. Gradbena dela na objektu naj bi zaključili prihodnji mesec. Sama oprema pa bo naročena po sprejetju proračuna in tudi nekako montirana v tem šolskem letu in se v tem šolskem letu prične postopna selitev. Selitev dejansko, končna selitev pa bo s 1. septembrom, kar je najbolj praktično in primerno, da se novo šolsko leto popolnoma začne v novi šoli.
Del opreme bodo obdržali, za novo, ki je precej specifična, pa bodo namenili okoli 200 tisoč evrov. Šolo trenutno obiskuje 34 otrok. Od tega jih 22 obiskuje nižji izobrazbeni standard in pa ostali posebni program vzgoje in izobraževanja. Nekako izobražujemo otroke od 6. leta pa do 26. Se pravi, nekje do 15. leta je nižji izobrazbeni standard, do 26. leta pa ostanejo v posebnem programu. Za učence, ki prihajajo iz občin Sevnica, Radeče in Škocjan, trenutno skrbi 28 zaposlenih. Težave pa se pojavljajo pri ustreznosti kadra, ki ga na trgu dela preprosto ni. V Šmarjeških Toplicah pa so posodobili odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča. Medtem ko ta za lastnike zidanic in vinskih kleti sprememb ne prinaša, bodo vaščani nekaterih vasi po novem plačevali nekoliko višje nadomestilo. Čeprav v starem odloku iz leta 2011 zidanice, vinske kleti in vinotoči izrecno niso bili navedeni, kot so zdaj, so nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, ki je neposredni proračunski prihodek občine, v skladu z zakonom plačevali tudi lastniki teh. Tako da se v bistvu za zidance in vinotoče apsolutno nič ne spremeni. Smo pa, bom rekel, glede na to, da imamo 24 naselij, določena naselja so bolj, druga manj opremljena, smo tista, ki so, bom rekel, v zadnjem obdobju bila deležna številnih vlaganj, smo jih uvrstili med bolj opremljena, bi rekel, naselja. Kot so denimo Žaloviče, Draga, Dolenje, Kronovo, Spodnja Družinska vas, Vinica in Gorenja vas pri Šmarjeti, ki so po novi kategorizaciji naselji torej uvrščena v višje območje. Prav je, da izenačimo v bistvu vse občanke in občane, da vsi, ki imajo praktično zgrajeno vso komunalno infrastrukturo, plačajo približno enako nadomestilo. Posodobljen odlok sicer še vedno ohranja razvrščanje naselij na tri območja, pri čemer je upoštevanih, kot so pojasnili v občinski upravi, več dejavnikov. Na tej sliki je lepo razvidno, da tudi ena vas ni cela enako ovrednotena. Če gledamo Šmarješke Toplice, zgornji so drugače ovrednoteni, kot spodnji del, ki je to že vse urejeno. Tako da ni možno, da celo naselje pade pod eno kategorijo. Po prvotnem predlogu dopolnitev odloka so nameravali v višjo kategorijo oziroma območje uvrstiti tudi naselji Zbure in Orešje. Jaz sem tam gledal sicer zelo na hitro, ne, pa kot vedemo zboru še nemo kanalizacije, a v bistvu spada v isto kategorijo kot Šmarješke Toplice od 100 naprej, kjer je kanalizacija. Takrat, ko bo kanalizacija, če bo enkrat v Zburah, se takrat šele se zadeva spremeni, pa že predhodno. To je moje razmišljanje. Da je opremljenost s kanalizacijo ključnega pomena pri kategorizaciji naselij, je menil tudi svetnik Franc Anderlič. Če češ vas urediti, možete organizacijo urediti. In smatram, da bi moglo zbor ostati v drugi skupini, v drugom moči. Ja. Se spremembe ni bilo nobene, odkar obstaja drugo moči, ni bilo nobene spremembe nove narejene. Enako velja, kot je opozoril svetnik Tone Bobič, tudi za vas Orešje. Jaz bi podprl to razmišljanje, da bi zbore pa Orešje ostalo pri prvotnih vrednostih. Tako dopolnjen predlog odloka je na koncu dobil soglasno podporo občinskega sveta. V naseljih, ki so po novem uvrščena v višje območje, bodo lastniki nepremičnin plačevali za okrog 20% dražje nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Poleg fizičnega zdravja je zelo oziroma enako pomembno tudi naše duševno zdravje. Temu žal prepogosto posvečamo premalo pozornosti, kar ima ponavadi velike in dolgotrajne posledice. Še posebej ranljivi so na tem področju mladi. Zato so v Metliki včeraj na to temo pripravili srečanje. Zavod za turizem, kulturo, šport in mladino Metlika je v tamkajšnjem mladinskem centru pripravil že drugo tovrstno srečanje, kjer je bil poudarek na duševnem zdravju mladih Belokranjcev.
Z današnjim srečanjem smo izredno zadovoljni, veseli smo, da se nas je toliko zbralo, toliko predstavnikov različnih inštitucij, organizacij, društev, ki se ukvarjajo s tematiko duševnega zdravja med mladimi. Prav tako smo veseli tudi, da je bilo nekaj publike, splošne javnosti, ki je zainteresirana za to težko temo. Zelo, zelo rada se udeležujem takih dogodkov, veliko jih tudi organiziramo v mladinskem centru Bit Črnomelj oziroma sodelovanje Zavoda Metlika. Eden od teh je tudi prva psihološka pomoč, ki jo pridejo izvesti strani NIJZ. In imamo tudi željo v bistvu v tem letu čim več teh usposabljanj ponuditi. Pri marsikomu je duševna stiska velika, sploh po turbulentnem letu 2023. Nedaleč je tudi korona čas, ki pa je marsikoga spodbudil za pogovor o duševnem zdravju. Se mi zdi, da so mladi vse bolj odprti in se radi pogovarjajo o tematikah povezanih z duševnim zdravjem. Še vedno pa v lokalnem okolju se pravi, je znatno začutiti pomankanje strokovne pomoči, ko pride do nekih resnejših stisk ali težav. Pomembno je, da se poznamo med sabo. Pomembno je, da znamo, kdo deluje na katerem področju. Ne? Pomembno je, da vemo, mi, ki se ukvarjamo z mladimi, kam usmeriti mlado osebo, ko rabi pomoč. Ne? Prav tako je pomembno, da se med sabo povezujemo. Zelo dobrodošla, če ne celo nujna, pa bi bila dostopna strokovna pomoč, ki je v tem delu Slovenije žal nimamo. Manjka center za duševno zdravje vsekakor, tako v jugovzhodni regiji, kakor tudi v Beli krajini. Ker enostavno so stiske so vse večje, vse bolj globoke, tudi pogoste. Se mi zdi, da vse več posameznikov se opogumi in išče pomoč. Ki pa je pogosto nedostopna, draga, čakalne dobe pa so predolge, še dodaja. Malce drugačno srečanje, ponovoletno srečanje upokojenih sodelavcev, pa so ob vstopu v jubilejno leto vnovič po letu 2020 pripravili v Krki. Od 2381 se jih je v teniškem centru na Otočcu zbrala dobra polovica. Številni med njimi so bili v podjetju zaposleni vso delovno dobo. Za njihov prispevek k razvoju podjetja se jim je zahvalil predsednik uprave in generalni direktor Jože Colarič, ki je poudaril, da so upokojeni krkaši dragoceno poglavje Krkine 70-letne zgodbe. Smo sprejeli sklep, da vsi upokojeni, ki so tudi zaslužni za uspehe Krke, tekoče uspehe Krke, in tisti, ki ste upokojenci na dan 1.1.2024, da 19. januarja letos sprejmete finančno nagrado v višini 175 evrov neto. Z upokojenimi sodelavci že desetletja negujejo vezi. To je pravzaprav priložnost za povezovanje, za izmenjavo izkušenj, za neko kontinuiteto v podjetju in povezavo, ki presega posamezne generacije. Posebno pozornost na srečanju so namenili 123 nekdanjim sodelavcem, ki so se upokojili lani. 103 so delali v Krki, 20 v termah Krka. Lepe spomine imamo, jaz menim tako, da kdor zase skrbi, za sproti razčisti, kar ni dobrega in lepo ohrani v svojem spominu. Delal sem res v izredno dobri, kvalitetni in zdravem okolju in so ljudje okrog mene bili zelo, zelo, zelo prijazni. Razen prvo leto sem bil pa za prav več čas v proizvodni, zdravil. Delal sem delo, ki me veseli in mi je bilo všeč, izzivov je bilo vedno dost, tako da sem se počutil več čas dobro. Sveže upokojena po 41 letih dela v Krki je tudi Eva Jožef. Zelo sem bila zadovoljna z vsakim področjem, kjer sem delala. Pa tudi veliko sem se športno udejstvovala, verjetno mi je to pomagalo premagovati vse te izzive in strese, ki so se pojavljali. Na Otočcu so tako obujali spomine in uživali v nastopu plesnih skupin folklornega društva Kres iz Novega mesta. Ste opazili, da beseda srečanje vsebuje besedico sreča. Tudi zato so takšna ali drugačna srečanja vedno dobrodošla.
Mi se znova srečamo jutri, do takrat pa pazite nase in na druge ter nasvidenje.